V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes je četrtek, ko častilci Jezusovega trpljenja na križu še posebej molimo Getsemane uro. Ta pobožnost je stara recimo 2000 let. Ni nič novega in molimo k njegovo krvi in častimo njegovo dragoceno kri, njegovo predragoceno kri, ki so jo seveda prva, ki jo je častila, je naša mati Marija. Bil sem v kapeli, kjer sem hotel imeti na poseben način častiti gospodovo trpljenje, njegovo uro Getsemani, in ne samo z mističnimi molitvami o razmišljanju o njegovem trpljenju, ampak dejansko v duhu biti povezan, kakor nas je po leti poklicala naša mati Marija, da naj bomo z Jezusom eno uro, nas nekaj posameznikov, v čaščenju Getsemane ure od polnoči do enih in tam častili. Zelo podobno smo bili v duhu, ne vem, koliko nas je bilo, mislim, da štiri, smo bili v duhu povezani še bolj z Jezusom. In ko sem tudi malo prej, torej ura je cirka 1:30 recimo zjutraj, bil nekako povezan z Jezusom, mislim, vsaj koliko se proba človek, ne povezan, narobe sem rekel povezati, častiti njegovo trpljenje, v mislih biti z Jezusom, dati čast njegovemu trpljenju, se spominjati njegovega trpljenja, te njegove Getsemane ure, koliko se le da na takšen način, če to lahko približno človek opiše. Sem se spomnil, se občasno še vedno spomnim, ampak enkrat sem rekel, da bom to bolj podrobno opisal. Sem se spomnil vrhunca tega čaščenja, ki mi ga je Bog namenil. Leta 2009, takrat, ko sem bil povabljen, da bili smo tri tedne, na dva mlajša fanta, pa jaz, kateheti, rekel, lajki, v Vipavskem križu. Prvič tri tedne. No in prišli smo na sredo, v petek smo imeli pa po sveti maši križev pot. No in na tem križevem potu, na četrti postaji, ko je takrat je bil gvardijan Vlado, je rekel nam, ker smo seveda bili prvič tam, ne, da vsak bo prebral eno postajo križevega pota in po sveti maši, to je bilo zvečer, cirka sedmih, potem, da gremo čez križev pot, seveda, ne, v petkih. In, no, na četrti postaji se je zgodilo, da me je Jezus spremenil, bom vse obrazložil, kako, ne, in približno kaj se doživlja, koliko se da to lahko opisati. Župnik Juri, ki je bil takrat tudi med drugim tam, je rekel, da ko je mene videl v tem trpljenju, da več nikoli ne bo šel čez križev pot, tako bom rekel normalno, kako ga gremo drugače, ampak je to čist neko drugo doživetje, neko nadnaravno hudo trpljenje, povezan biti z Jezusom.
Torej, zame je takrat, gospod, zgodba je sicer daljša, bom vedel, koliko jo bom povedal, ampak glavno, da povedam tisto, kaj se je dogajalo. Torej, tako na hitro, ne, prišel sem v sredo, se predstavili, jaz sem sicer, to sem pa že dostikrat povedal, ne, da sem povedal, da kdo sem, kaj sem, pa čisto normalno, ne, in govorim o Jezusovem povratku, ne, in se seveda vsi začnejo smejati, ne, da je bilo kar dosti, bom rekel, bratov, pa župnikov, in pa je rekel, že sem še pozabil, komu je ime, je rekel, Uroš, ampak se veš, mi pri vsaki maši govorimo, da se, pridigamo in molimo, da se Jezus ponovno vrne, ne? Ampak ti praviš, da je to zdaj, ne? Da bo to kmalu. In jaz sem svoje pač povedal, povedal sem, da sem se že en dan prej pred Bogom, sem pol popustil Bogu, ker ponavadi se človek vedno uporniški. In sem rekel, da se bo spet smejali, pa da, ajde, jaz mu svoje povedal, pa če se vsi smejijo, pa bok, jaz bi povedal, pa se ne vsi smejijo. Ampak seveda pa so ponavadi na tretji dan, je vedno je nekako bilo takole, ne, se kaj, pa nisem jaz pričakoval, čisto nič, ne, čisto, absolutno nič, mi smo šli čisto čez to, gremo čez križa, po čisto normalno, ne. Ampak Bog pol nekako poseže vmes, pa pokaže tisto njegovo prisotnost in tudi meni je dal takrat milost, da sem, zame je bilo odvati, jaz sem vedel, da sem tam, jaz sem tam hodil, jaz sem šel čez križo pot, bom rekel, ko da gremo zdaj. Ni razlike, da ne bi zdaj to kdo narobe razumel. Ampak 2000 let je minilo, ni bilo, in jaz sem to doživljal, da sem ne gledal, spet sem bi narobe povedal. Ta povezanost v duhu je bila v tistega momenta, ko se je vse skupaj, ko se je križal pot dogajal. Tistega momenta. Čeprav sem jaz vse normalno vedel in dal papir in bral in dal naprej in hodil in čisto vse je bilo, to je bilo normalno, ne? Vse ostalo je bilo pa dejansko nenormalno ali nadnaravno, ne? Po Božji milosti. Torej, kaj se je zgodilo? Jezus pri četrti postaji, pred mano je bil gvardijan, takrat vlado, je prebral tretjo postajo in potem je dal list meni, ne. Kasneje bom povedal zgodbo sploh, kaj sem slišal, zakaj sem slišal, ker tudi to je bilo čisto popolnoma nelogično, ne, ampak bom povedal, zakaj vem, kako me pol Bog vodi, da sem tudi jaz vedel določene stvari ali bil blizu določenih župnikov, ko so govorili o meni, pa oni sploh niso vedeli, da sem jaz zdrav, ne. In je gvardijan rekel, pol ko je šel, da mora pisati o meni vse, o drugemu ne, da mora o meni pisati karkoli, je rekel, pa zdaj pa v Ljubljano, pa cel dan ga pol ni bilo, tudi zvečer, na večer, še kasneje ga ni bilo, sploh nismo videli in pravi, zdaj grem pa direkt v Ljubljano. Kaj sem s tabo? Nisem. No, grem v Ljubljano in bom napisal, kaj sem videl na tem križnem potu, kaj se je dogajalo. Torej, ko je dal meni gvardijan vlado za četrto postajo, da preberem list v roke, smo bili seveda v cerkvi, slika četrte postaje in jaz pogledam gor sliko in tiste Jezusove oči, verjeli ali pa ne, so dobesedno oživele. Mislim, to je težko opisati.
To je težko opisati. Ne poznamo mi tega, da bi zdaj to opisal. Ampak dobesedno jaz pogledam sliko, vidim prvo, seveda, mati z Jezusom, mati z Jezusom, z Jezusa, in tiste oči so dobesedno oživele in zdaj je to nemogoče opisljivo, ker to ni nekaj drugače, kaj se to da. Ne? In kot sem razlagal potem že veliko krat, tudi župnikom in bratom tam v Vipavskem križu, me je Bog spremenil tako, od glave počasi do pasu. Ne, ker jaz se nisem tega niti zavedal, ampak potem sem prosil, Boga, Svetega Duha, Sveti Duh, sem prosim, obdrži me na nogah, zato te ne bojo vedeli, kaj pa veš, kaj se bo dogajalo, če bi jaz tam pal, ne? No, kasneje sem slišal, da sem, mislim, da je Vlado rekel takrat, ampak nisem čisto sigurno, če je to on rekel, ali kjer drug je rekel, ja, mislim, da mi je točno on rekel pol to, je rekel, da Uroš, mi nismo vedeli, kaj naredi, če bi ti pal skupaj, mi ne bi vedeli, kaj, ne? In Bog je že vedel, da mi to prosil, da ne bi pal skupaj od tega, ker to je nemogoče, da sploh na nogo obdržiš, mislim, to se treba zavedati, ne? Da to so taka stvari, da ni možno, da se obdržiš na nogo, razen seveda, če to Bog ne dovolji. Torej, kaj se je zgodilo? Od tu pa do pasu sem imel spremenjenje in to je šlo počasi dol. Zelo podobno, kot kadar je prišel, ko je prišel drugim Jezusom prihodu k meni, drugim, ja, mislim, da bo to takrat, ja, točno drugi, neče toliko tega že pozabiš. In ko sem bil v njegovi svetlobi in ko je rekel, Uroš, jaz sem, in me je pomiril tako, počasi od glave dol, ampak takrat celega, ampak je šlo tako dol, kot da bi z roko tako naredil. No? In to je bilo isto približno, nič hitrejše, kot da bi zdaj, ko bom zdaj tako naredil. Ne? Spremembo se čutil od glave, takole do pasu dol. Ne? Približno tako hitro. Nič, da bi to vnosi rekel samo tak, ne? Ni bilo to samo tako v trenutku, ampak je šlo, kot da bi nekdo tak z roko dobesedno me spremenil. In v meni se je vse obrnilo. Jaz sem čutil, dobesedno čutil, vsak delec, najmanjši delec v meni, to je spet nekaj nadnaravnega. Drugačko povedati se itak ne da, ne? In vse se je obrnilo. Vse se je, ne moram drugače opisati, ker se je dejansko se je obrnilo vse. Dobesedno se je obrnilo ali celo bom rekel obračalo. Čisto vsak delec, čisto popolnoma vsak delec sem čutil, da se je meni obračal. In zdaj padeš v tako neko duhovno stanje, sem pal v tako duhovno stanje, ker sem jaz točno vedel vse, isto kot zdaj, kot ta kamera je pred mano, luč, Jezus, ne, v smrtnih bolečinah trpeči, slika, križ, naša mati Marija, čisto popolnoma vse, ne? Absolutno, popolno zavedanje. Ampak v tem popolnem našem človeškem zavedanju se je dogajalo tudi zavedanje, ko ob spremenjenju, ja, zdaj se spomnim, sicer je bilo verjetno nekaj podobnega spremenjenja na gori, v svetosti Jezusa Kristusa, ne, ja, dobesedno je bilo neko spremenjen, ne, ki so ga pol drugi gledali, zdaj drugi so to tako videli, zdaj narobe na razumeti, ne, da sem bilo kaj, ne, ampak naredil je Gospod spremenjenje. In meni se je spremenilo, kaj so oni, nisem videli, da se bi svetil kot Jezus, to je, ni mislim se tega noben nekom, ampak te bi verjetno povedali, da je bilo kaj takega to. Drugo so me verjetno videli samo, kaj se dogaja fizično, ne, bom rekel, na duhovnem stanju, ne, apostoli so pa njega videli tudi v njegovi svetosti Jezusa. Seveda, meni nisem niti mogli videli svetosti, se sem še vedno grešnik, ne, torej mislim, da je to neka logika, ne. In
se je spremenilo, čisto se ali obračalo, čisto popolnoma se, sploh je bilo najmočnejše od tu, pa recimo malo ispod do srca, bom rekel, celo to srce ta. In v ravnini je šlo, to je bilo ena od zanimivosti, je to, da je šlo ravno, da ni to tako šlo malo levo, ne, kot da bi nekdo z roko tako šel in me spremenil. V ravnini do pasa, od pasa dol sem imel noge, se zelo tresel, to je bom opisal, ampak zdaj je 15 minut minilo. In tako probaš opisati to stanje, ne? In takrat noge so se mi samo tresle, ampak nisem pal skupaj. Pa sem kasneje prosil, pa Bog je že tako vedel, kot sem rekel, in sem nekako hodil, ne? Sicer, in v tistem momentu je zame popolnoma zavedanje vsega, ampak še neverjetno večje zavedanje in dobesedno čas je dobesedno zginil. To se je dogajalo zdaj. Zame ni bilo zdaj 2000 let minilo, zame je bilo to trpljenje Jezusovo tistega momenta. Tistega momenta. Ali drugače povedano, še danes se to dogaja. Samo mi teh sposobnosti nimamo. Vih tako, ko vemo, ko molimo k trnovi kroni ali pa k sveti ranom, sploh jaz molim, ne? Ker edino to je pravilno. Pa pustimo zdaj te zadeve, glihke, kaj piše v kakej knjigi, ne? Ampak molimo, ki zdaj pada, ne? Trnova krona Jezusova predragocena kri, ki se preliva za nas. Tega momenta. Mi tega ne vidimo, ne? Ampak to se vse dogaja tistega momenta. In to je bilo, enako se je z mano ob tem spremenenju, se je z mano dogodilo. To se dogaja tistega momenta. Tistega momenta se je dogajal križev pot. Tistega momenta se je dogajalo vso trpljenje. In zato nas tudi Jezus poziva v Getsemani uro, ker se to dogaja takrat, čeprav mi tega v našem človeškem dojemanju ne moremo razumeti, pa bom rekel, lahko malo razumemo, probamo razumeti, ja, to Jezus trpi mistične bolečine, mi rečemo, ampak niso to samo mistične, to mi rečemo mistične bolečine, jaz sem zmeram, joj, to niso samo mistične bolečine, da bi si mi nekaj, zdaj nekaj nami, so, ne, ampak to je tako dejansko stanje Jezusovega trpljenja, da bi mi mogli prvi reči, naše dojemanje je zelo, zelo omejeno. Ne? Naše dojemanje je omejeno. In jaz sem se začel, sem trezil. In takrat sem prvič videl, kaj so dejansko, okoli mene je bila takoj luža, krokodile so, ampak res krokodile, to je to kar teklo, to je teklo dol z mene, to niso bile solze kot solze, to je z mene teklo. Jaz sem tako približno dolga, bi lahko ocenil, ena solza, tako, dobesedno. Vse se je spremenilo, samo vlilo se je dol. Luža, dobesedno mokro dol okoli mene. In jaz se začem tres, Gvardijan Vlado je rekel, da ni vedel, ali bom imeli zame meni, ali da drugemu. In ker to nekaj časa trajalo, jaz nisem niti videl, takrat nisem imel še očal, ampak nisem videl. Mislim, komaj kaj sem iz unih sovs lahko nekak prebral tisto četrto postajo, ne? Zelo počasi, pa mučno, pa da ne govorimo, ne, in potem dal naprej in potem, ko smo šli teh 14 potal, je šel v totalnem v šoku, tresel, to vse dol padalo, to je bilo grozovito, to je bilo tistega momenta se dogaja križev pot, 2000 let ni, da boš rekel, zginil, težko je to opisati, to stanje. To ni odpisano, mi se lahko probamo predstavljati danes, pa včeraj, pa lansko leto, ne?
Ampak da si pa zdaj lahko predstavljaš, da je to danes, tega momenta, ali pa tisti, ki me poslušate, in zdaj je za vas isto kot včeraj, in isto kot lansko leto, in isto kot pred 10 leti, na ta način si probajte predstavljati, ne? Da je to vse isto. Onako me je Bog pri 25 leti prvič dvignil pred svoj prestol, je bilo tudi vse isto, vse to sem že opisal, ne? To je tudi takratni zdajšnji župnik rekel Juri, da seveda sem bil pred Božjim prestolom in sem tudi bil, ne? Ker je čas, preteklost, kaj mi je Bog pokazal, vso zgodovino, se to je toliko tega, da ko sem šel nazaj pol na zemljo, v svoje telo, v duhu, je to, sem si zelo malo zapomnil. Zapomnil sem, neke stvari sem si zapomnil, ampak v glavnem pa itak ne, ker ni bilo namenjeno meni, bilo je namenjeno za neke druge čase bodočnosti, ampak Bog mi je pač hotel pokazati, če ne vem, nekaj drugega, še dan danes nisem do konca prišel, kaj mi je Bog vse hotel s tem pokazati, ne? Ampak verjetno bom šele v bodočnosti to lahko razumel, več danes ne morem tega razumeti. Ali pa vsaj v zelo, zelo majhnem delu. Torej, to trpljenje je dan danes enako, ki ga Jezus doživlja. To je neverjetno. Za naše dojemanje je to nekaj neverjetnega. In Getsemani ura, mi gremo sicer, mi imamo pa človeško zdaj, dokazano pa je. Jaz sem gledal par dni nazaj o otrocih, ko se rodijo, bom gledal, kaj se z njimi dogaja, raziskave, težko reči raziskave, niso nobene raziskave. Ampak ta njihova psihologija otroška, ki je prvih par mesecev in so jo dokazovali na principu, če se, bom rekel, starš skrije za, ni važno, brisačo, za listom papirja, ne, približno takole, ne, otrok, dojenček misli, da ga ni. Njega več ni. To šele po tretjem, četrtem mestu začne dojemati, aha, da je pa ate ali pa mamica so se skrili pač za neko brisačo, za neko obleko, ampak da niso šli, da je tukaj, ampak če boš pa dojenčku to dal od začetka, bo pa on ne bo imel te človeške zadeve, te percepcije, da je oseba za nekim predmetom, ne? In to je ta del, bom rekel, božanskosti, ki je pri otroku takrat, ko se rodi, prisotna nekaj mesecev, kasneje pa seveda vse te človeške zadeve, mislim, vse to naše fizično trodimenzionalne stanje, to percepcijo dajo tako, kot jo mi danes poznamo, ne? Da mi vemo tudi, če se skrije pač na ta način, ne? In to je dejansko pol od Boga, ne? In ker sem in Getsemani ura kot taka, ne, bi to hotel povedati drugim, da če je možno, recimo župnik Juri je rekel, da več nikoli ne bo šel čez križov pot na ta način, kot je hodil do takrat vedno, ne? Ampak da, ko je videl to trpljenje, kako sem jaz trpel, kaj se je to dogajalo, je takrat ga je. Jaz sem se pozdraš ponovadi čisto isto, ali pa spominjaš se, ali pa probaš se spomeni, ne? Ampak nimaš več ti te percepcije. Nimamo mi tega, da bi to dojemali. Probamo nekaj dojemati, aha, tako je bilo to, ko sem gledal v dojenčke, aha, oni to tako dojemajo, ne, in to je ta del, recimo, še vedno nareko nebožanskosti, ampak ta del, ki ga mi ne moremo dojemati, ki je recimo veliko bolj povezan z kako ćemo temu povedati,
za Bogom, za stvarstvom takim kot je, ne pa pol ta naša trodimenzionalna percepcija. In zato je dobro, da se mi, ko gremo čez take vse zadeve, ne, da probam spodbuditi, probajte dojemati, da Jezus trpi vsakega momenta izjemno hudo, nepredstavljivo, nevzdržljivo. No, potem je bila, seveda sem dal naprej, jo, to stavo, dobro, se posle drugih treh še to lahko brali, pa šli naprej, čez postaje, pa to, pa so bile recimo ki kaj mlajše ljudje, ampak posle že tako pazil, ker to vse steklo dol v mene, dobesedno, jaz sem bil totalno dehidriran že takrat, ne? In da ni bilo tako velikih iluž, ni bilo več tako mokro. In potem sem žel seveda samo v sobo in ni šel niti na večerjo. Župnik Jurij je prišel samo potrkal od mene. Jaz sem bil tam z brisačo. Brisačo sem imel, za brisač sem imel brisačo. Ampak vse nisem imel več, niti takrat več nisem niti imel dosti tekočine v sebi. Je bilo malo teh sos, ne? Toliko je bilo tega. Ampak kaj se je potem dogajalo? Popa, zdaj sem bil seveda tam v sobi, v Vipavskem križu. In zdaj imamo mi lijak v sobi. In jaz sem bil strašno žen. Dehidriran, totalno. Spil bi, joj, cel sod, če bi se le dalo. Ali pa pol reke, ali pa ne vem kaj bi se spil. Ampak zdaj je dol v takem stanju, ko imajo večerjo, pa to je bilo zame popolnoma nesprejemljivo. To se ne da opisati, kako težko bi bilo v takem stanju dol vse te ljudi zdaj in ne, ni bilo, to je nemogoče, to je težko opisati, ampak nemogoče, mislim, ne mogoče, ampak zelo težko. Ampak, potem je bila ura in jaz sem pa vedel, ona bo po 10. uri, tam 15:10, ne, grejo ponavadi do 10:10, do 20:10 grejo spat, vsak svojo sobo in jaz bom šel pa to pa zdaj pit v kuhno. Ampak ena za teh zadev, da bi, ko vidiš, da več ti nimaš čez svoje možgane, je, da sem imel v vsake sobi. In v moji sobi, ko sem bil, je bila umivalnik za pipo. In ne, da bi se spomnil, da bi lahko pil z umivalnika s pipo. Poleg tega je bila kopalnica samo čez vrata, odpreš naslednja vrata, je bila WC, tuš, kopalnica, vse. In ne, da bi se spomnil, da greš lahko pit tam čez. Pa ni nobenega, ne? Ne. In to cirka 2 ure, da se ne bi spomnil, da ne bi videl, pa sem gledal čisto vse normalno po sobi, gledal in vprašanje, koliko krat sem videl tisto pipo pa tisto, ampak ne, da se bi spomnil, da, mislim, ne, da bi mi na pamet prišlo, da se lahko pipo odprem pa vodo natočim pa pijem, ampak sem samo razmišljal, da grem po 10. uri, ko grejo spat, v kuhno in da čim prej minilo in da grem v kuhno pit vodo. Neverjetno, mislim. Če ne vidiš, da dejansko pol Bog, da te ima pod kontrolo in da te vodi zaradi njegovih pač božanskih zadev, pol je nerazumljivo. Je nerazumljivo. Tega ne moreš niti razumeti. Vsaj jaz ne moram razumeti, če je drug lahko. No in pol je bila ura enih 10:10, se rekel, da ob 10. še niso šli spat, ajde, gremo 10:10, so mogoče že šli, dobro, ajde, grem kuhno čim prej pit, ne, in naslednja zadeva, ko prideš spet dol v pretliče, v štuk, ne, ko je vhod pa štenge, ne, je kaj pri tam prihodil? Ja, spet je WC. In kaj? Niti zdraven sem stal vsaj 10 minut takrat, ali pa, dobro rečem, najmanj 5 do 10 minut, in se nisem spomnil, nis mi dalo v glavo, pa sem zdraven stal, vse, gledal, vse.
da bi šel vice, da je vecejo tudi pipa in da bi tam pil vodo. Ne, nikakor. Nikakor. Potem pa tak malo daljši hodnik, potem so pa še eno, dve, tri sobice in tam pri pole jedilnica pa kuhna, ne, in tam so bila vrata, so bila odprtva in takrat gvardija vlado stoji na vratih. Ne. In jaz zdaj, oni se še pogovarjajo, on stoji na vrati, je glih, da bo šel spat, notri bi še župnik Juri, pa kaj že, pozabil sem že po imenu, kaj je bil, ne, so se pogovarjali. In jaz, zdaj sem, se ne bi mi nobenim, ampak to je ne, takrat nočeš biti z nobenim, ne, tudi nobenega pogleda, tudi noben da tebe vidi, to so čisto neka druga stanja. In zdaj jaz to na vogalu čakam in zdaj sem prosim, pejte spat, čim prej, pejte spat, čim prej, ne. In se sprahajam, a zdravim vece, pred tem predprostoru, ne. In se sprahajam, malo grem tam, par korakov tam, ne bi pomislil, da je na WC voda nikjer, ni svoji sobi, ni so kopalnici čez vrata, čez hodnik in ni dol na WC, ima nikakor, samo kuhna, pit vodo. In niso šli spat, seveda takoj, ko sem jaz pršel, ne, in zdaj jaz pa čez uno, čez vogal gledaš, ne, luči so bile seveda vgasne, jaz nemam luči prižigal, ne, in nisem htel, da me kjer vidi, ne, sem šel po temi, ne, in gledam tak čez vogal, dej, pejte spat, in jaz ne morem več zdržati, grem pit, ne, in pale pa tisto, ko slišiš, ko me je parkrat, mislim, da je ne trikrat, tako Bog zapelo, ko sem poslušal pa druge duhovne župnike, kaj govorijo o meni. Ne? Eno je bilo pa na Kredarci, da sem že pozabil, ki je bilo treba, da je bilo treba. Ampak tisto na Kredarci je bilo tudi zanimivo, vse sem povedal, ko je o meni pa o Barbari govoril. Ne, ta gostja, ki je bila pri meni, ko je Janez Papež pa v drugi, blagoslovil tudi sliko Jezusovega povratka in z sporočilom, ne? Vse veste. No in je polovno gledaš, ne? Zdaj, od začetka se še sprehajal tam malo, ono, pa zdaj pa čim prej, ne? Da ne bo se zdaj sprehajal, ker je bilo vsaka sekunda je bilo, jaz sem totalno dehidriran, to čisto totalno. Pa če ni šlo z mene ven vsaj par litrov vode, ne, mislim, ali pa še več, ne. In pa sem že samo tam gledal, tak na vogalu, pa tak, ne, gledal pa, da je spat, peti spat. In pa seveda slišiš, ne, oni so se normalno pogovarjali, oni niso vedeli, da sem jaz tam zdraven, ne. Jaz pa nisem hotel mimo iti zdaj pa v kuhno tam pit, ne, to ni bilo, ne. In potem sem slišal v glavnem vse tisto, kaj je gvardijan vlado rekel, kako mora iti zdaj v Ljubljano, kako bo šel, ne rabi iti, smo rekel, da ne, smo da ne napiše, karkoli se bo dogajalo, dobro ali slabo je rekel, ne, in zdaj bo šel v Ljubljano, da vidi, kaj je na licu mesto, pa bo pa gor, karkoli, ne. In potem je že rekel, pa ki je rekel, zdaj pa še to povedal, kaj ste vi meni rekli, kaj ste se vi z njim zdaj pogovarjali te dni, kaj vi veste, pa bom še to dal zdravim pa povedal, napisal ali karkoli, ne. In seveda tisto, kaj sem jaz videl, kaj se je dogajalo. No in potem so, hvala Bogu, šli, gvardijan vlade gre prvi pol spat, potem so šli še Juri pa še ostali, mislim, da so bili še dva, ja, tako pozabil sem že imena v teh letih, to je bilo septembra 2009. In ko so šli spat, sem je šel končno lahko pit vodo v kuhno, končno, joj, ne vem, koliko sem je spil, ampak. In pa, ko sem je spil, pazite to, jaz pijem vodo, vse se napijem, in pol mi pa začne spet in možgani delati, da imam v sobi vodo in v kopalnici, da sem imel dol zdraven vodo, da sem stal, da se kaj sem sploh dol po vodo, pa ne, zakaj sem šel, ne, to pa sebe vprašaš, ne, ampak ono, poti začnejo delati, ne,
O moj bog, še kasneje pol vidiš tistega momenta, ne da boš gor bodo pa vse. Tistega, tako pa šele kasneje vidiš, aha, spet me je bog postavil v pozicijo, da sem poslušal, kaj govorijo in kaj si mislijo od mene, brez tega, da bi jaz hotel poslušati. In tako nisem šel takrat na Kredarco pa na Triglavo poslušati in Semiča na Kredarco poslušati, kaj se bo, kaj ima, takrat je bil župnik, se je predstavil. To je bilo na Marijino vnebovzetje, dan pred Marijino vnebovzetje, 14. avgusta, ko sem bil drugič vjezel sami svetlobi, takrat bolj, ne. In bi se želel slišati tiste ljudi, kaj so pa oni videli, ne. Se, jaz vem, kaj sem jaz se več povedal, da sem bil dvakrat vjezel sami svetlobi, ampak tako kot je apostol Pavel pisal, ko je bil enkrat, ne, ampak bi bilo pa zanimivo slišati tudi meni, kaj so pa drugi videli, ne, ker so bili to čist šok, vsi, ne. Jaz nisem imel, zame je bilo to takrat že relativno normalno. In, no, in sem pošel nazaj, se napil, seveda, ne, pa že dol, pa vse imaš vodo, so gor, ne, ona, ampak takrat razmišljaš, ne, pa vidiš, da je dejansko Bog te vodil, da slišiš določene zadeve, kaj se dogaja tudi okoli mene, da pol veš. Ampak to govorim samo iz tega, s tem namenom, verjetno, mi je Bog to milost naklonil, pa neverjetno. Zdaj sem prepričan, da mi je to milost naklonil zaradi razumevanja njegovega trpljenja. Tudi njegove Getsemani ure, seveda, križevega pota, da to razumem takrat na način, kot mi je bilo dano, zdaj se probaš pa spomniti, pa drugim povedati te stvari in povedati, glejte, to je tako neverjetno resnična zadeva in tu čas, predispozicija časa ni naša čas, ampak se to vse dogaja dan danes, tega momenta, skozi enako, kot mi molimo, jaz molim pri vseh hranah v sedanjem času. To bom tudi še za častilce pri dragocene krvi obrazložil. Sploh pri trnovi kroni našega gospoda, ja, ne, pri trnovi kroni našega gospoda, pa sploh molimo, ne, da se kri preliva za nas, ki pade iz svete glave tistega momenta. In je, mislim, jaz prevajal, molitve so prevajali drugi, ne. Jaz jih pa molim v sedanjem času, ker sem to izkušnjo mi je Bog dal, takrat v Vipavskem križu in se tega zavedam, da je to zdaj, tega momenta, enako kot sem, recimo en teden, vse, pozabil sem, ali bo 7 ali 8 dni, rekel, na levi, na desni roki, vse istočasno, rekel, hude bolečine tukaj, ko je bilo prebodeno, hude, to sem že opisoval, ne, strašansko. In bi šel k doktorju, če bi bilo samo na eni roki. Samo. Ne moreš se zgoditi na obeh dveh mestih vse, istočasno vse, pa se znal, da je nadnaravno. Ne? Pa še prosil sem Jezusa, ker itak, če ga prosim, ne, moj gospod, rad bi, da bi se ljudje, da bi ljudje spoznali, kako si naive, ne, da bi ljudje se kasali, pa spoznali resničnost in videli, in se kesali in spreobrnili in ta iskali, ne, v te hudi človeški naivnosti, ti to misliš, da bo to res, ne, da bi to res pomagalo. Pa ne, se ne rabo nobenega Bukove Curoša, niti očeta Špeliča, ne, še patra pijak imajo, pa se ljudje ne, ključno z mojimi bližnjimi, se ne rabim jaz drugam pogledati, se vedno pravim, ne, imam jaz do svojih bližnjih in verjamem, da tisti, ki mene poslušate, teh bližnjih takih je itak ogromno, ne. Ampak enostavno se moram moliti za njih,
da se do ločenega momenta spreobrnijo, da se pokasajo in da ne pridejo v peko, če jih ne pridejo takoj v nebesa. Ne? Naprimer. To je bil ta del in zdaj, ko sem bil prej v kapeli, pred tabernaklom, mi je bilo to lansko leto, mislim poleti, letos je že naša mati Marija rekla, da smo bili tam in častili tako v duhu, koliko je lahko kjer probal dojemati Jezusovo trpljenje. Takrat ni se dogajalo nobeno spreobrnjenje, ne pri meni, ne pri komu drugemu, to probamo, kakor probate sami, čisto normalno. Ne? Ampak povedati in učiti na ta način, kot je bilo meni takrat dano in pokazano. Da je to je strašansko. To je grozovito. To je nevzdržno. In to se dogaja vsakega momenta. To je za nas nekaj tako nerazumljivega, da lažje razumemo, na primer, če si pogledamo spremenjenje svete hostije v Jezusovo meso ali pa v srce, tega je dost na YouTube se lahko napišete, pa vidite to, ali pa se pogleda, pa se vidite, ja, so se taki čudeži dogajali, so se, še lahko še dogajajo in se da pogledati, tega kar nekaj, ne? Ampak da bi pa mi to razumeli, pa to bi še dosti lažje razumeli, da bi pa razumeli zdaj vso to strašansko trpljenje, je pa strašno hudo nam zrazumeti, strašno. Probamo se nekako to ozavestiti, ampak verjetno je to fajn težko, sploh tudi za me, ne? Ker da bi pa to lahko prenašali kar tako, se pa jaz si tega ne predstavljam. Res si ne predstavljam takih stanj. Ne? Tudi si ne predstavljam, če je pa trpil me, recimo 50 let je imel Jezusova rane, njegova znamenja, to trpljenje, ker jaz sem, vse sem že to opisal, ne? Čez dan sem lahko vsem normalno delal, čisto vse, klime, klimatizacijo, štromarijo, elektriko, vse, edino kaj se nisem smel, samo dotakniti ne s prstom. Pa sem vsak dan malo se probal, ampak če sem se dotakl, to je tako zaskalilo, niti pomisli, začnete bi pol probal, ne? Ali pa sem pol mogoče zvečer od začetka, kakšne prva dva, tri dana, probal pa več nisem, sem vedel, kaj se bo dogajalo, ne? In ampak vse trgalo, če pa lahko normalno delo. Vse, ne? Čutil sem, ampak bolelo pa ni. Ko je prišel pa zvečer, pa tam od 11 naprej, jau, moj bog, in to zdaj v takem stanju nevzdržnem bit do jutra, ne? Ko mi sem čakal, da bo jutro, da bo nehalo lahko službo, ne? In samo tako. Prebit na križ. Samo tako. In niti malo, niti komovca ne prekašale roke, dlani premaknem, sploh na desni roki. Na levi roki še malo tak, malo komovc. Še. Čist malo. Komovc, samo komovc. Sam tako je bil, sam malo. Pol centimetra. Da ne bil skuz, ali pa mogoče centimetra. Da ne bil skuz v isti poziciji. Na desni roki. Čisto nič. Čisto nič. Pozabi take bolečine, da so bile nevzdržne bolečine. Nevzdržne. Ne mora zdržati. Nič. Nič. Zakaj je desna roka našeg gospoda tako boli? Ne bi znal jaz verjetno dosti pametno opisati. Ne? Če se molimo
Molim pa se, ne, zaradi spreja, mogoče bi poznal kar pametno opisati, zaradi spreobrnitev grešnikov, ne, pri Jezusovi predragoceni krvi se moli, ne, za spreobrnitev grešnikov. In to tako boli, da komolcu je ne moreš premikati. Niti za pol centimetra, ne. Tako boli. Nič. A ne moreš držati. Ne moreš zdržati, a ne moreš nič si pomagati. Ne? Mislim, da je to dosti povezano z predragoceno krvjo, kjer molimo za spreobrnitev grešnikov, za kasanje. Jaz upam, da bo to moje pričevanje za marsikoga, če ne drugo, vsaj zanimivo. Da bo doprobali, kako proč mi lahko spoznavamo nekatere stvari, si mi živimo, naša percepcija časa, kot sem rekel, je čisto drugačna kot percepcija nekega novorojenčka, ne? Kar lahko vidimo po teh, kaj mu dajejo, kaj mu kažejo, ne? Zdaj si pa še predstavljajte še od novorojenčka, ki ga mi itak ne zastopimo, kaj on doživlja, ne, samo vidimo, da je to drugačno, še čisto, še kaj je božanskega, ne. To trpljenje strašansko, nepojmljivo, vsakega momenta. In mi vemo, da Jezus trpi vsakega momenta. In meni lahko verjamete, da jaz osebno ne bom govoril za vse. Jaz osebno ne bi mogel zdržati. Ne bi mogel zdržati, da bi bil lahko dolgo čas. Ne vem, verjetno umret ne moreš, ampak ne znam si sploh predstavljati, ne? Da bi bil lahko dolgo časa v takem stanju. Pa samo to doživljati. Ma ne doživljati, se nisem jaz doživljal, jaz nisem, mene niso križali, jaz nisem bil to, ampak ta čas je bil si zdraven. Ta čas, časovna dimenzija je ni, ne obstoja, ko si zdraven Boga. Ne obstoja. In že to, da časovna dimenzija ne obstoja, da je to tako strašansko, je za našo percepcijo, za moje pojme nekaj nevzdržnega, umreti pa ne moreš. Umreti se pa ne da. Mi smo pa tukaj v naših razmerah, v času, v dojemanju in se pa vsaj probamo nekako, koliko se da, ne, osvestiti, kako Gospod za nas trpi. Vsaj v tej Getsemani uri. Vsaj v tej eni uri. Da ne rečem nekaj ur. Vsaj v eni uri. Naj bo to ta video moj kot pričevanje in bilo bi zanimivo župnika Jurija vprašati, no, kako je pa zdaj po tolikih letih, kako zdaj hodi čez križev pot ali takrat, ko je mene videl, kaj sem jaz doživljal. Najverjetneje podobno kot jaz, pač gremo čez križev pot. Probam se spomniti, ampak dejansko greš čisto normalno, ne? Mislim, normalno je. Dejansko greš tako, kot gremo vsak ostali. Ko se pa spomnim,
kaj sem doživljal, kaj se je dogajalo, kako to čas izgine v tem delu. In sem probal nekaterih malo ki tudi opisati, tudi s temi, kaj, ko bojo prišli, pa vsi tak. Vse ti drugi biti, ne samo padli angeli, to, kaj je svetopisemsko, so padli angeli, pa so pravi angeli, pa to, ne, ampak so tudi še mnogi drugi in govorim, tu je percepcija, enkrat bom šel to opisovati. Tu je ta, mogoče dobro, da zdaj to povedam, ne? Da se človek, ker bi me poslušal, da proba razumeva to percepcijo časa. Ta percepcija časa se je prvič pri meni zgodila, ko me je priklical naš gospod pred svoj prestol. Ampak jaz sem bil v strašanski grozi tam, zaradi tega, ker sem bil grešnik. To ni tako, prideš na YouTube, pa boš napisal, tam pa bodo govorili, ja, bil sem pri Božjem prestolu in Bog mi je pokazal in vse je bilo krasno in super in fajn, ne? Ko sem jaz to govoril župniku Juriju, sem rekel, to približno ni nič takega, kaj sem jaz doživel, pustimo kaj da drugi, ne? Ampak jaz sem bil strašanski, grozen. In potem župnik Juri je rekel, da to je pravilno, da sem bil grozen. Zaradi tega, ker sem bil grešnik. In potem sem se zavedal, ja, seveda, se to je bilo to takšno, samo tudi pa občutja, ne. Mene je bilo strašansko grozo. Podobno kot Janeza Krstnika v Razodetju, ko ga je bilo grozo, ko je še pred angelom padel na obraz, pa mu je rekel, ne ga častiti. Pa potem pred prestolom, ko je bil... Bi se v te podobni grozi, če bi lahko to dal skupaj, ne na, približno, ba ne skupaj, ampak približno, tako, ne da povedam. Ne v tem, da poslušaš na YouTube-u, ja, bil sem, je pokazal to pa to pa to in kasno videl sem nebesa in vse, jo, ne, to ni bilo gdje spremljeno pred prestolom Božjim, to pri meni ni bilo to tako. Ne, in... Vi se vsaj posamezniki apsolutno molite rožni venec, Jezusovo kri. Jezusovo kri je naše rešenje. Jezusova predragocena kri. Po Jezusovi krvi smo mi obojeni. Ne po naši krvi. Naša krv, kri ni božanska narave. Zato moramo piti. Zato je Jezus rekel, ko je učil v Kafarnaumu, kdor ne je mojega telesa in ne pije moje krvi, nima večnega življenja. Jezus ni rekel, jaz bom prišel, pa vas bom samo rekel, vstani pa hodi ko hromemu. Ne. To je hromemu rekel. Ali pa ženi, tvoja vera te je rešila, ne? Na ta duhovni način, ne? Ali pa, ne, tega, takih primerov je dost, ne? Vstani in hodi. Ampak ko je govoril o vstajenju, je pa zelo jasno povezal, ne? Povedal. Kdor ne je mojega telesa in ne pije moje krvi, nima večnega življenja. In še poudarjuje, kadar Jezus poudarja. Resnično, resnično vam povem. Da dvakrat poudarjuje. Ne? Ljudje nočejo tega sploh dojemati, ne? Sploh izven katoliške cerkve. Ne? Vprašanje je to tudi ne učijo te pomembnih zadev današnji duhovniki. Ne? Žal. Ki so pa zelo pomembne. Torej, v tem trpljenju, v tej agoniji, zato je tudi gospod dal vicu Barnabasu, ne? V agoniji trpečemu Jezusu Kristusu. V hudem trpljenju, ampak to je za nas še itak.
Jesam lahko to doživao, pa probam se spomenut, pa vem kaj, vse se da, se spomneš se lahko, zelo dobro, spomin človeški, celice, pa vse to, kaj se dogaja, ja, ostane, ampak povedati to je pa nekaj čisto popolnoma drugega. Torej, za vse predragocene krvi častilce, to tudi ena od spodbud in tisti, ki bote še moli, da se bote tega zavedali, da bote to spoznavali našega Jezusa, ki trpi še dan danes, da bote molili predragoceno kri, molili. Ta molitev ni samo od zdaj, ta molitev je v knjigah že nazaj. Ne rabi biti zdaj to neki duhovniki ali, bom rekel, sploh po, ne, tradicionalni duhovniki, ki ne priznavajo več nič po drugem vatikanskem koncilu in pa se je vse vstavilo. Delujejo v tem primeru proti svetemu pismu in to je zelo lahko dokazljivo. Ne. Ni se čas vstavil tistega momenta. To so pomembne zadeve. To trpljenje. In to naj bo to moje pričevanje, spodbudo vsem tem, vsem vam, tudi v bodočnosti ljudi, da bodo probali to se nekako zavest dati, čeprav jaz vem, da mi gremo normalno čez križev pote, normalno, tak, ne, pod navednicami normalno. Da dejansko mi te percepcije časa, kot sem opisoval, ne poznamo. To, če ni Božjega posredovanja takrat, kot tako, kot je bilo pri meni, mi tega nimamo. Ampak lahko pa se molimo Jezusovo kri, razmišljamo o njegovem trpljenju, sploh v Getsemani uri ob četrtkih, ko je Jezus nas trpel. In to je mogoče največ, kaj lahko naredimo. Ne? Bog vas blagoslovi.